Zakaj je pravzaprav ta avto, ali pa še, recimo, da bom še potem eno povedal. No? Peta je zato pomembna, ker se mi zdi, da je Adam Smith seveda zelo hitro po svoji smrti začel dobivati razlagalce. To pomeni, da se zelo hitro ob tem razvija neka razprava, kaj Adam Smith je ali ni resnično rekel. Ne? In to je, veste, značilnost pravzaprav nekih del, ki so imele podobno lastnost, kot je bilo to Smithovo delo. Jaz bi samo tri potegnil na plan, vse tri poznamo in vse tri imamo tudi v slovenskem prevodu, tako pomeni, da ni problem, da bo se sicer široko soočati z njim. To je Kapital Karla Marxa, ne? To je Keynesovo delo, ne? In Smithovo delo. Vsa dela so bila izrazito kvalitativna, vsa dela so bila široko teoretsko eruditska in vsa dela so zelo hitro pravzaprav dobila neke oblike interpretacij, da bi jih približali tako ali drugače bravcu in vsaka interpretacija je seveda potem sprožila protiinterpretacije in zgodba se je neverjetno intelektualizirala ob tovrstnih interpretacijskih seveda možnostih in sposobnosti. In na koncu še zadnja stvar. Adam Smith je seveda danes na nek način aktualen tudi tega, ker se zdi, da se še posebej ob tej krizi vračamo na nekatera izhodišča. Jaz danes seveda bomo mogoče imeli potem možnost govoriti, ne? Zakaj vlasti mislim, da je to zelo pomembno politološko vprašanje, ne? Zakaj so vsi pravzaprav v njem nekako videli svoj izvor, oziroma kako so vsi pravzaprav z njim želeli na nek način manipulirati. Ne? In te stopnje manipulacije se zdijo pravzaprav tiste, ki so ga še dodatno ideologizirale in ga seveda postavljale vedno znova in znova ob tej eruditski širini polihistorija, recimo, s katerimi se je takrat seveda delalo. Moram reči, ne, da po Adamu Smithu smo imeli potem Johna Stuarta Milla, recimo, s politično ekonomijo in Marshalla kot zadnjega, ki je še v bistvu imel podoben učbenik ali podobno gradivo, po katerem so neko širino študirali, od tam naprej so se zgodbe seveda precej bolj zanimile. Hvala, poskusimo zdaj torej z Smithovo miselno zgradbo tržnega sistema, pa morda gospodu Brščiču beseda, ki je upravil izbor za slovensko izdajo in ji napisal spremno študijo, spremno besedo. Izvolite, najprej iz ekonomskega vidika. Poglejte, najprej je potrebno razčistiti, ali je bil Adam Smith ekonomist ali je bil primarno filozof. Prepričan sem, da če bi vstal od mrtvih, da bi bil njegov odgovor zelo preprost. Sam sebe ni percipiral kot ekonomist, ampak kot moralni filozof. Ne nazadnje je zasedal na Glasgowski univerzi stolico iz moralne filozofije in ne nazadnje tudi njegov celoten opus predstavlja pravzaprav nek pregled človekovega delovanja, začenši z njegovim velikim delom, ki ga je pravzaprav umestilo v evropski intelektualni prostor. To je že 1759. leta izdana teorija moralnih občutij, ki jo zlasti ekonomisti prepogosto spregledamo in vsled poveličevanja bogatstva narodov, delo zrelega Smitha, nekako spregledamo, da je vendarle primarno Adam Smith moralni filozof. Moralna filozofija v tistem času je seveda bistveno širša veda, kot je to danes in poleg te tradicionalne etike vključuje tudi naravno teologijo, vključuje politično ekonomijo in pa vključuje tudi pravoznanstvo. Skratka, ko govorimo o Adamu Smithu kot moralnemu filozofu, govorimo pravzaprav o polihistorskemu družboslovcu, se pravi mislecu, ki ekonomije ne vidi kot primarne, kot dimenzije človeka, ki osmišljuje njegovo bivanje, ampak je to samo del človekovega delovanja, sicer zelo pomemben, a če gledamo Smithov opus v celoti, se pravi, da ne naredimo tega greha in
dekontekstualiziramo bogatstva narodov iz njegovega opusa, seveda uvidimo, da ima Adam Smith izrazito celovit pogled na človeka in je zato toliko bolj presenetljivo, da kasneje površno branje Smithovega dela ne uvidi napake redukcije človeka na enodimenzionalno bitje, na tega homo economicusa, osnovni instrument sodobne ekonomske teorije, ki je praktično iz človeka izvedla oziroma naredila pravo karikaturo. Se pravi, če pogledamo sodobno ekonomsko teorijo, morda v najbolj ekstremni različici Smithovega potvarjanja druge čikaške šole Bakerjevega tipa, ugotovimo seveda, da recimo čikaška šola potem človeka reducira resnično na nekega brezosebnega kalkulatorja dobrobiti in stroškov, ne uvidi pa te etične dimenzije človeka, ki je pri Smithu vse skozi prisotna, celo v bogatstvu narodov, kjer resnično bi lahko govorili o redukciji človeka na neko raven homo economicusa, ampak pri tem ne smemo pozabiti, da je vendarle predmet proučevanja bogatstva narodov plutologija. To pomeni veda, ki se ukvarja z vzroki in naravo bogatstva narodov. To pomeni, da primarni predmet proučevanja bogatstva narodov je vprašanje, kako naj država oziroma narod obogati in v skladu z Okamovim pravilom je za Smitha dovolj, da kot instrument pojasnevanja seveda uporablja homo economicusa. Kar pa ne pomeni, da bi Smith, vkolikor bi bil danes bralec, recimo del Garyja Bakerja, pristal na redukcijo človeka na homo economicusa. Preprosto, človek je večplastno bitje, tako kot je homo economicus, je hkrati tudi homo sociologicus. In ne nazadnje, če bi brali recimo teorijo moralnih občutij, bi ugotovili seveda, da imate tam človeka, ki je etično bitje, ki je ravno tako kot samo interesa sposoben se postaviti v kožo drugega, delovati celo iz altruističnih vzgibov in ima to veličino, da se postavlja v pozicijo neutralnega opazovalca, ki je temeljni etični kriterij za Adama Smitha. Skratka, če nekoliko skrajšam, vidimo, da je ravno Adam Smith pravzaprav tista točka, ki nam osvetljuje krizo sedanje ekonomije. Žali Bog, je razvoj naše discipline v zadnjih 200 letih šel v popolnoma napačno smer. Če je... Potem morda še kasneje, če ste tako prijazni v nadaljni razpravi. Omenili ste, vemo, da je po Smithu ekonomija del moralne filozofije in bi morda še za drug pogled, za filozofski upogled in razlago prosila gospoda Pripca, kako brati ekonomista skozi filozofska očala oziroma obratno, skozi to sprego moralne filozofije in ekonomije. Marsikaj o tem je rekel, je povedal že Bernard, gre pri tem binomu za to, da je Smith sam napisal dve pomembni deli in dve deli, ki ga uvrščata v svetovno zgodovino in poleg tega, ki je v središču naše današnje razprave, je tu zgodnejše delo teorije moralnih občutij, ki je za samega Smitha pravzaprav predstavljalo menda vrh njegove dejavnosti. Skratka, cenil ga je celo bolj kot bogatstvo narodov, čeprav je sloves povezan s Smithovim imenom pridobljen predvsem z to slednjo knjigo. Zdaj,
trditev, da je ekonomija, ne, del moralne znanosti, seveda moramo vzeti z nekim, z mogoče z zrnom soli. A ne? In ena ključnih vprašanj debate o Smithu je bila prav ta, ali sta obe deli zgodnejše filozofsko, v resnici lahko rečemo moralno-filozofska razprava, združljivi in ali govorita čisto isto, ali pa pride do nekega, do neke nezdružljivosti, ki je lahko večja ali pa manjša. Ne? Gotovo je, da pride do, kot je tudi Bernard rekel, do nekega premika perspektive, do neke drugačne aspektualizacije. Če je Smith v teoriji moralnih občutij, kjer razvija idejo simpatije in nepristranskega opazovalca in se razmišlja o tem, kako pridobiti soglasje tega neutralnega opazovalca za lastna dejanja in s tem tudi za boljše samovrednotenje, pa v bogatstvu narodov v resnici poudari tega egoističnega posameznika, ki morda, kolikor je egoističen, vendarle naredi nekaj dobrega tudi za nekoga drugega, čeprav to ni njegov izvorni namen. To sta gotovo, tukaj pridemo do nekega premika v perspektivi, nekega drugačnega zornega kota. Vprašanje pa je, kot rečeno, še vedno, ali sta te dva kota čisto združljiva. Torej, sam bi ustal pri tem, da bi poudaril, da ta ekonomija, ki izhaja iz ideje egoističnega posameznika, ki hoče izpolniti svoj self-interest, ne, nekako beseda, ki jo pravzaprav Slovenci nismo nikoli zares slovenili, vedno smo govorili samo o interesu, ampak mislim, da je čisto smiselno v resnici govoriti tudi o samo interesu. Ta podarek na uresničitvi lastnega interesa gotovo ni tisti, ki ga lahko z današnje perspektive, z današnjega razumevanja to, kaj je moralna filozofija, uvrstimo v strogo jedro moralne filozofije. Ne? Tu v resnici Smith nadaljuje neko linijo, ki jo je pred njim že razvijal Mandeville, ne? Ki ga imamo tudi vsaj deloma prevedenega v slovenskem jeziku, žal ne v knjižni, ampak samo v revijalni izdaji, ne, njegovo Basen o čebelah, kjer pač pravi človek je poln slabosti, vendar je realizacija teh slabosti, teh šibkosti, teh napak v človekovi naravi lahko koristna za družbo. Ne. Če je družba dobro urejena, bo sistem, kjer bo vsak razvijal svoje slabe strani, moralno slabe strani, imela pozitivne učinke za družbo. To je mogoče moj odgovor na to vprašanje, vendar, če lahko bi se malo odzval še na to diskusijo o ekonomiji in humanistiki, ali ni priložnost za to? Izvolite. Zdi se mi, da je eno od sporočil te knjige v slovenskem prostoru danes tukaj zdaj to, ki ga nekako tudi zastopamo mi, ki smo tule za to mizo. Ne? To je dejansko je avtor, ki je z današnjega zornega kota renesančno širok avtor, v tem smislu, da združuje to, kar je danes vsaj v slovenskem prostoru zelo vsak sebi in kar se le redko kdaj zgodi, tako kot se dogaja ravno kar za to mizo, da sedimo predstavniki ekonomske stroke in pa predstavniki humanistične stroke. Ne, v našem prostoru so to polja, ki so doslej delovala kot zelo ločena in, bom rekel, celo več, mislim, da so pogosto, ta ločenost je pogosto pospremljena tudi z nekim negativnim predsodkom do druge stroke. Med mojimi kolegi najdem le redko koga, ki bi imel stike z ekonomisti, z ekonomsko stroko na splošno in ki bi znal najdeti kakšen pozitiven strokoven interes za to povezovanje in zdi se, da je nekaj podobnega tudi z druge strani, saj teh pobud ni veliko. Sam
sem vse skozi se razumel kot nekdo, ki je iskal te mostove, ki